Ne gojiš paradižnika zato, ker si lačen, gojiš ga zato, ker okus je drugačen, je v čudoviti pesmi o vrtu obilja zapisal Leon Rožman. In midva mislila, da je res zadev tisto bistvo, zakaj vrtnarji danes vzgajamo zelenjavo. Ker industrijsko pridelana hrana, certifikati, tudi lepe besede ne morejo v bistvu nikoli pretentati naših brbončic, pa spomina o dobrem, okusnem domačem paradižniku. In da midva vzgojiva tako obilje zelenjave na vrtu, ob tem pa se ne zgarava, vrta ne prekopavamo. Kar pa še zdaleč ne pomeni samo to, da vrta ne preštihava. Takšen način vzgoje zelenjave vzbuja zelo veliko zanimanja pri drugih vrtnarjih. Recimo najin YouTube kanal ima že več kot 1 milijon ogledov vseh videoposnetkov, pa predavanja, ki smo imela po Sloveniji, je bilo več kot 2000 poslušalcev, pa tudi tukaj, ki imamo delavnice, je bilo že več kot 300 udeležencev. Pa na koncu koncev v zadnjih letih je tudi že zelo veliko praktikov v Sloveniji, ki delajo na takšen način, tako da je zelo veliko potrditev že pri nama in tudi od drugod, da je takšen način priprave tal in nege vrta pravi in tudi da daje lepe rezultate. Ste se kdaj vprašali, zakaj se vrt sploh prekopava? Ko midva na delavnicah ali pa predavanjih to vprašava, najpogosteje dobimo naslednjih 5 odgovorov. Po štihanju, frezanju ali pa oranju imamo res rahla tla, ampak ta rahlost je zelo kratkoročna. Tako že po kakem mesecu ali pa 2 se nam vse skupaj nazaj že zbije in povrhnjica zaskori. Tako da v bistvu pristanemo nazaj v nekem začaranem krogu, ko moramo vsako leto tla prekopavati. Zakaj pa sploh do tega pride? Je pa v bistvu zato, ker aerobne mikroorganizme, ki so na površini tal, obrnemo in jih damo v globino 20-30 cm, na vrh pa prinesemo tiste mikroorganizme, ki pa ne potrebujejo kisika, torej totalno porušimo vso strukturo in ravnovesje v tleh. Še posebej pa, ko frezamo, pa zelo veliko kisika vnesemo v tistem obdobju in dejansko zelo veliko organskega materiala, humusa skurimo in pa totalno uničimo vse glive, ki so prisotne v samih tleh. Ko tla zastiramo z organskim materialom in jih ne prekopavamo, se ta organski material veže z minerali v tleh, torej tvorijo se glineno-humusni takšni kompleksi. To pa v praksi pomeni, da glinena tla postanejo bolj rahla, če so pa peščena, so pa bolj kompaktna. Gozd raste na različnih tipih tal in ker pa so tla vedno zastrta z listjem, so v bistvu tista povrhnjica je čist vedno rahla. Na tak način res najhitreje odstranimo plevel iz zaraščene grede, lahko tudi odstranjujemo koreninice slaka ali pa regrada, ampak večino korenin ostane v tleh, sploh če frezamo, ko te korenine samo še na manjše koščke razceframo. In tudi z obračanjem iz globine prinesemo ogromno količino semenov pleveli, ki pol še bolj zaraščajo našo površino. Pleveli so naravni obrambni mehanizem golih tal, da se te zaščitijo pred zunanjimi dejavniki. Ker v naravi nikjer sama po sebi golih tal ni, razen v puščavi. Plevel je pa katerakoli rastlina, ki je mi ne želimo imeti na vrtu, njivi ali pa kakšni drugi obdelovalni površini. Zemlja torej vsebuje ogromno semen pleveli, ki pa jih na vrtu brez prekopavanja vzklije vedno manj, ker si jih ne prinašamo na površino z obračanjem, ker obračanja ni, hkrati pa z zastiranjem semena držimo notri v globini. Na najinem vrtu pa smo se z rednim okopavanjem in puljenjem tudi znebila trajnih pleveli. Ker dosti vrtnarjev pozno poleti pa jeseni zapusti svoje vrtove in se na njih razraste plevel, je seveda prekopavanje pred naslednjo sezono skoraj nujno, da dobimo gola tla, v katero lahko direktno sejemo semena ali pa presajamo sadike zelenjave. In tukaj ima prekopavanje smisel, ampak nikoli ne smemo seveda zapustiti vrtov in dopustiti tega, da bi se nam plevel na vrtu zarasla. Da pa nimamo golih tal, pa površino zastremo s kompostom. Kompost je najljubša zastirka, to pa zaradi tega, ker se obnaša podobno kot zemlja. Isto lahko v kompost sejemo semena ali pa presajamo zelenjavo in to površino obdelujemo z različnimi vrtnimi orodji.
Kompost je pa v bistvu že celoti predelan organski material, humusopodoben, prhek, v njem kalijo vsa semena in se odlično obnaša na samih vrtnih tleh. Ker imamo s kompostom tla zastrta, zmanjšamo tudi potrebo po zalivanju, doda se organski material tlom, ki bolje veže samo vlago v tleh in pa seveda je koristno okolje za življenje mikroorganizmov in pa drugih večjih talnih organizmov. Gnojenje s svežim gnojem, ki je mimogrede po najinem mnenju napačen način gnojenja, zahteva, da ga vdelamo v tla, ker v njega ne moremo direktno sejati ali pa presajati sadike, ker bi vse te rastlince in semena uničil. Kompost je veliko boljše organsko gnojilo kot gnoj. Ko ga razprostremo po gredi, deluje kot zastirka, hkrati je življenjski prostor, daje ogromno hrane mikroorganizmov, deževniki ves ta material vežejo v globine, vlečejo, rahljajo in na tak način izboljšujemo tla. Kompost lahko nastane tudi iz živalskega gnoja, vendar morajo poteči pravilni procesi, da dobimo snov, v kateri semena uspešno kalijo in presajene sadike dobro rastejo. Žal je takšna vrtnarska folklora, da se vsako leto mora preštihati tla. In mi da tudi na začetku nismo vedela drugače. Ko smo tale travnik preoblikovala v vrt, smo, mislim, da 30. januarja 2014 poklicala soseda s traktorjem, ki je s plugom tukaj zaoral in nam dejansko prekopal travnik, kjer smo si ustvarila vrt. Ampak v tisti prvi sezoni, kjer niso bili ravno uspešni rezultati, smo se kar veliko naučila in takrat naprej nikoli več prekopala tal na najinem vrtu. In to je zdaj že 6. leto tale vrt brez prekopavanja. Dajte si svobodo pri vrtnarjenju in postavljite temeljno vprašanje, zakaj se nekatere stvari počne, ker se jih pač počne. Pa preizkusite mogoče kakšen tak način brez prekopavanja, ki ga predstavljajo na spletni strani in tudi v obliki video vsebin. In zdaj v tem videu bom predstavila 3 načine priprave tal brez prekopavanja, kako pač mi da počnemo to na najinem vrtu. Gremo! Iz grede najprej poberemo pridelke, odstranimo slamo ali drugo grobo zastirko ter površino plitko okopljemo. To pomeni ne globlje od 5 cm. Če šele začenjamo in imamo res zbita tla, jih z vilami grobinsko prezračimo, brez kakršnega koli mešanja plasti. Novo nastale grude pa na hitro okopljemo. Ker imamo na vrtu obilja že globinsko rahla tla, tega ne počnemo. Zato sledi kompost, ki ga razgrnemo po površini 3 do 5 cm na debelo, tako da prekrije tla. Spet brez kakršnega koli vdelovanja komposta v tla. Površina je takoj pripravljena na presajanje sadik in tudi že zasetev semen. Najbolje, da tako pripravimo tla jeseni in vsako leto ponavljamo. Lahko pa tudi zgodaj spomladi ali pa kadarkoli med sezonom pripravimo tla na takšen način. Čez čas temna barva komposta zbledi, saj se poveže s tlemi, a je še vedno super za rast rastlin. Priprava dvignjenih gred poteka na enak način kot direktno na tleh, le da namesto da zastiramo, polnimo grede s kompostom. Nivo v gredi se skozi sezono posede in napolnimo toliko komposta, da zopet pridemo do vrha. Komposta nič ne mešamo, zgolj razgrnemo po površini, saj je to najboljše polnilo, ker se minimalno poseda. Najbolje pa je napolniti več kot pa premalo. Kompost polnimo jeseni za pobrano zelenjavo, lahko pa tudi spomladi ali kadarkoli med sezono. V grede lahko takoj sejemo semena ali presajamo sadike. Kompost nudi dovolj hranil za vso vrtno zelenjavo. Dvignjene grede na vrtu pa ustvarjajo čudovito vrtno kuliso. Na vrtu obilja rško zeleno gnojenje posejemo za bučami in lubenicami, ki so se poleti razraščale po foliji iz kompostnih kučkov na južnem robu vrta. Pod folijo se v 4 mesecih trava predela in imamo gola tla.
Ker pa golih tal na vrtu brez prekopavanja nočemo in če nimamo dovolj komposta, zasejemo zeleno gnojenje. Poleti na vrtu gojimo različno zelenjavo, zato je najbolje zasaditi zeleno gnojenje po zimi, kot so ozimna žita in prezimna grašica. Najna najljubša je rž. Buče najprej poberemo in odstranimo zelenje, nato odstranimo folijo, ki prekriva več kot 40 kvadratnih metrov površine. Iz grede odstranimo morebitno posušeno travo, ki nam bo še prišla prav kasneje. Rž gosto zasejemo po celotni površini, ki je prej čisto nič ne prekopljemo. Nobene potrebe ni po prekopavanju. Rž zasejemo tudi bolj na gosto, kot to počnejo kmetje na njivah. Površino nato zastremo s travo, svežim travnim odkosom ali pa slamo. Zastirka naj bo debela nekje 2 do 3 cm. Služi temu, da zadrži vlago in da skozi še vedno požene rž. Čeprav celoten postopek predstavlja veliko dela, ne smemo pozabiti skompostirati zelenja od buč. Rž skali v 7 dneh in prezimi. Za naslednjo sezono imamo svojo slamo in obogatena tla. Osnovni koncept je enostaven, ne prekopavanje tal in zastiranje. Seveda pa potem pridejo tu detajli. Midva upava, da boste na podlagi tega videa vsaj 2 kvadratnega metra na svojem vrtu zastrli s kompostno zastirko in opazovali, zato da vi dobite svojo osebno izkušnjo, ker ta vam bo največ dala. Veliko več informacij in teh detajlov pa trikov najdete na spletni strani www.vrtobilja.si. O pripravi tal je bilo zelo veliko napisanega v knjigi Štihanje ne hvala. V naslednjem letu 2020 pa pripravljamo prav eno posebno stvar, klub Vrtobilja, kamor pač ste tudi vabljeni, kjer bomo skupaj razne te probleme, ki se pojavljajo na sonaravnih vrtovih brez prekopavanja, tudi reševali in tudi našli skupno rešitev, da pridelate čim večje obilje zelenjave. Intro probajeno. Ni treba, nekaj za zelo. Ja, vse. Ti si pa oranžna tlele. Ti imaš pa tudi od juhe. Z zobom? Še kar. Še? Vreda. Ne leš, kaj sem še prejel. Ja, vreda. Ne smem se smejati. Ok. Sma?